Zdaj pa se selimo med planote Zadrečke doline, ki je, enostavno povedano, soseda Zgornje Savinjske doline. Tja sta simpatični dekleti v domačem naselju z bogato stavbno in kulturno dediščino prinesli svež veter z vonjem po zeliščih. V Gornjem gradu sta arhitektka in oblikovalka ob veličastni cerkvi zasnovali bujen in darežljiv zeliščni vrt. Le nekaj korakov stran pa njune rastline zadišijo v novih zgodbah v tejle očarljivi zeliščarnici. Amanda in Maja, zdravo. Nekaj me najprej zanima. Večinoma mladi derejo v mestna središča, v prestolnice, v urbana okolja. Vidve pa sta si svoj prostor pod soncem poiskali v Gornjem gradu, v Zadrečki dolini. Kako to? Ja, jaz sem tukaj bila rojena, pa tle sem živela. Kratek čas sem šla v Ljubljano, ampak nekako me je želja po domačem kraju pripeljala nazaj domov. Mene je pa Gornji grad pripeljala ljubezen, ne od daleč, same sosedne občine. Ko sem se priselila v Gornji grad in ko sem videla, kak potencial ima sam kraj v kombinaciji zelišči, pa tudi to je pa prevagalo, ker sem Maje poznala, da smo skupaj ustvarjali tudi zgodbo in je začela delati do danes. Kakšna je zgodovina tega vrta zraven cerkve, kjer imata vidve zdaj svoje kraljestvo? Drugač, zgodovina se je začela pisati že kar par stoletij nazaj. Ampak prav za cerkvi je bil pa še nedolgo tega, dve leti nazaj, še en tak zapuščen travnik. In za Mandis smo skup ustvarili tudi najmejhen raj, tik ob tej največji cerkvi na Slovenskem. Dejansko največja cerkva, ne? Ja, po volumnu. Tloris je enaka ljubljanski stolnici, ampak so pol kupolo tuk veliko naredili, da lahko rečemo, da imamo največjo v Sloveniji. Ja, in tako stari ljudi še zmeraj radi rečejo, da res, kar je miš od Muše Riti, je sam še mesto Gornji grad, ker res tako mejhna, ampak imamo pa največjo cerkvo v Sloveniji. No, in kaj je bilo vodilo pri snovanju vajnega vrta? Najprej je bila to nek dogovor z gospodom župnikom, da se je dobil ta prostor sploh v uporabo. Pol pa od vsega začetka eno tako zelo plodno sodelovanje z Zavodom za spomeniško varstvo iz Celja. Vsaka poteza, ki smo jo določili, smo jo skupaj in smo prišli na konc do ene take organske zasnove, ki nekako dopolnjuje tudi prostor okrog tega spomenika. Zdaj, zasnova je, kot bi gledal ta tradicionalni gartelc. Ja, izhajalo se je iz križa, z te osnovne oblike, zato so tudi štiri enote, ki po njihovih navodilih niso smele biti kvadratosti, ampak so organskih oblik. V središču gartelca ponavadi stal križ ali pa kaka vrtnica. Mi smo tja posadili korda Benedikta. Vrt obsega 600 kvadratnih metrov. Gredice so tematsko razporejene in prikazujejo biotsko raznovrstnost Zgornje Savinjske doline. Del vrta je posvečen medovitim rastlinam, del zeliščem, kakršna so nekoč rasla na gartlcih. Potem sta tam še greda s planinskimi rastlinami in nasad z gozdnim rastlinjem. Posebno mesto ob cerkvi so dobile tudi travniške rastline. In tle v tem vrtu smo hoteli tudi strniti eno tako zbirko zelišč, travniških rastlin, ki jih najdemo v bistvu tle po celi dolini, v bistvu v celi Sloveniji. Za primerjavo, v Sloveniji je več kot 3000 različnih vrst raste, v Angliji, ne, ker je po površini toliko večja dežela, pa samo okrog 800. Ne, in če si to primerjavo naredimo na tak mehnjemu prostoru in imamo bogatstvo, na katerega smo premal ponosni. Tudi neke posebne žuželkice vidim, da rade obiščejo, mislim, da ravno ta medoviti del, ne? Ja, to je pa lesna čebela, največja čebela pri nas na Slovenskem. Ponavadi pase se samo na muškatni kadulji, tu v vrtu. Muškatna kadulja je zanimiva zelišče, rastlina, eterično olje pomaga proti depresiji, deluje kot antidepresiv. Včasih se je pa celo uporabljali, da se kako slabo vidno popravlja okus, ker ima tak muškaten vonj. Le lučaj od vrta sta Amanda in Maja v prostorih nekdanje pošte uredili zeliščarno.
Tudi te stene nismo same sezidali, je že taka bila. Tako da smo samo ta zadnji sloj, ki je bilo dol skresale, očistile, fiksirale. Kar se lesa tiče, je z domače goše skoraj strga ven. To, ki je bil na zadnje vetrolom močen pri nas, je podrlo ogromno hrasta. To se je ohranilo, cajt je čakal, dobro se je osušil in zdaj je prav pršil za tatele opremo v tem prostoru. Pomagali so name tle vse domači mojstri v radi parih kilometrov, kar je bilo te izdelave enako z stoli, ki so po prostoru kovinski so ročno narejeni. Kar se tiče luči teh lustrov, so filcani, to smo delali skupaj z solčavskimi bickami. V bistvu v Solčavi na Knežjem, to je kmetija v Urbanovem kotu, kjer se je postenje na Slovenskem z gospovidico tudi začelo. Na to smo zelo ponosne. Kako je pa sicer zamišljeno, kaj se tukaj dogaja in kaj v sosednjem prostoru? Ja, tudi prostor je namenjen čajankam, predavanjem, druženje tudi ob kamino. Sosednji prostor je pa namenjen delavnicam, pa tudi tam mama midve svojo. Za predelavo, za vse, kar se tiče zelišč, da se pol tam odvije v tistem prostoru. Stari zapisi razkrivajo, da so v Zadrečki dolini že v 14. stoletju imeli bogato lončarsko obrt, ki pa je v prvi polovici 20. stoletja ugasnila. Spomin na lončarsko tradicijo sta zeliščarici obudili s posebnimi skodelicami. Ko piješ čaj, vz te temne skodelce barve več ne vidiš in se lahko skoncentriraš na otip, da te šalčka se greje, na vonj, okus, tako da se malo sprostiš ob eni skodelci čaja. Kdo vam pa je izdelal to keramiko? To je pa Anja Slapničar. Prišla je sem, šle smo tole okrog Gornjega grada, nabrali, izkopali smo glino, potem je pa to Anja predelala naprej in ustvarila take lepe izdelke. Dekleti, jaz mislim, da je zdaj izjemno dober trenutek, da tale čaj poskusimo in da se vam najlepše zahvalim za vajno res prijazno gostoljubje, pa naj dobro raste, naj dobro cveti in diši. Ja. Hvala lepa. Hvala. Pridite še kdaj v Gornji grad. Z veseljem.